Nekoga moraš imeti rad. Pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen. Nekomu moraš nasloniti roko na ramo, da se lačna nasiti bližine. Nekomu moraš, moraš. To je kot kruh, kot požirek vode. Moraš dati svoje bele oblake, svoje drzne ptice sanj, svoje plašne ptice nemoči. Nekje vendar mora biti zanje gnezdo miru in nežnosti. Nekoga moraš imeti rad, pa čeprav trave, reko, drevo ali kamen. Ker drevesa in trave vedo za samoto, kajti koraki vselej odidejo dalje, pa čeprav se za hip ustavijo. Ker reka ve za žalost, če se le nagne nad svojo globino. Ker kamen pozna bolečino. Koliko težkih nog je že šlo čez njegovo nemo srce. Nekoga moraš imeti rad. Nekoga moraš imeti rad. Z nekom moraš v korak, v isto sled. O trave, reka, kamen, drevo, molčeči spremljevalci samotnežev in čudakov, dobra, velika bitja, ki spregovore samo, kadar umolknejo ljudje. Spoštovani akademik, spoštovani akademikinje, akademiki, Prešernovi nagrajenci, cenjeni gospe in gospodje. Dobar večer in dobrodošli v Prešernovem gledališču Kranj na pesniškem recitalu Prešernovih nagrajencev članov Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki obeležuje častitljivo 80-letnico ustanovitve. Ob tej priložnosti ste si, verjamem, da kar večina tule v dvorani, že ogledali predstavitev grafik iz zbirke SAZU v galeriji Prešernovih nagrajencev Kranj. Slovenska akademija znanosti in umetnosti je torej stara 80 let. Ko je bila ustanovljena, se je pisalo leto 1938. Je najvišja nacionalna znanstvena in umetnostna ustanova, ki združuje znanstvenike in umetnike, ki so bili izvoljeni med člane zaradi posebnih dosežkov znanosti in umetnosti. Vseh 80 let obstoja akademija zvesto ohranja svoje poslanstvo. Neguje, spodbuja in pospešuje znanost in umetnost ter svojo dejavnostjo prispeva k razvoju znanstvene misli in umetniške ustvarjalnosti. Na pretečeno pot, mejnike in dosežene uspehe akademije je brez dvoma ponosen tudi aktualni predsednik, akademik Tadej Bajt, ki ga zdaj vabim k besedi. Prosim. Spoštovane prijateljice in prijatelji Slovenske akademije, cenjene akademikinje in akademiki, 80-letnico Slovenske akademije znanosti in umetnosti in hkrati tudi 325-letnico njene predhodnice, Akademije Operozorum, praznujemo v letošnjem letu v luči umetnosti. Čeprav med operozi pred 300 leti ni bilo umetnikov, je bil njihov vpliv na umetnost večji kot na znanost. Leta 1701 so ustanovili Glasbeno akademijo filharmonikov in leta 1709 Literarno Emonsko akademijo. Načrtovali so tudi Akademijo ljubljanskih likovnikov. Njihovo živahno umetniško delovanje je dalo Ljubljani novo baročno podobo, na katero smo ponosni do današnjih dni. Stolnico, Uršulinsko cerkev, Tivolski grad, mestno hišo in še mnoge druge stavbe pripisujemo okusu in marljivosti operozov. Spomladi smo naš jubilej proslavili v Ljubljanski narodni galeriji. Slovensko javnost smo opozorili na dela akademikin in akademikov, slikarjev in kiparjev. V 80-ih letih jih je bilo 23. Ko je bila leta 1938 ustanovljena Slovenska akademija znanosti in umetnosti, je imela le 33 članov. Med njimi je bilo 6 umetnikov. Takšno razmerje med znanstveniki in umetniki ohranjamo do danes, ko ima akademija največ 100 članov in je med njimi 20 umetnikov, slikarjev in kiparjev, pisateljev in pesnikov, skladateljev in arhitektov.
Sedaj slavimo našo obletnico v Kranju. To mi je še posebej všeč, saj iz Kranja izhaja moj oče. Današnje praznovanje namenjamo sožitju poezije in upodobljajoče umetnosti. To ni nič nenavadnega, saj smo Slovenci od nekdaj s posebno pozornostjo sprejemali knjige poezij, ki so bile obogatene z ilustracijami likovnih umetnikov. Številni likovni umetniki so za svoja dela iskali navdih v Prešernovih poezijah, od epskega Krsta pri Savici do liričnih strun. Mnoge ilustracije pesnitev so zbrane v Prešernovem albumu akademika Franceta Kidriča. Kar nekaj primerov najdemo, ko so svoje stvaritve združili akademiki slikarji in akademiki pesniki. Najzgodnejši takšen par sta bila akademika Alojz Gradnik in Božidar Jakac. Ko sta izšli zbirki Padajoče zvezde in De Profundis, Slovenska akademija še ni bila ustanovljena. Kasneje, ko sta oba že bila člana akademije, je Jakac z novimi grafikami pospremil bibliofilsko zbirko pesmi Eros Thanatos. 90-letnica akademika Cirila Zlobca nas je razveselila s knjigo 90-ih ljubezenskih pesmi, ki jih spremljajo prefinjeni akvareli akademikinje Metke Krašovec. Žal sta nas prav v tem jubilejnem letu oba zapustila. Z intimnimi risbami je Metka Krašovec obogatila tudi zbirko pesmi akademika Tomaža Šalamuna. Ena izmed pesmi v tej zbirki nosi naslov Vsi smo veseli teh metkinih risb. Številni slovenski likovni umetniki so ilustrirali pesniške zbirke akademikov. Poeziji je bil še prav posebej naklonjen Miha Malež. Spomnimo se samo akvarelov v Pavčkovi zbirki Same pesmi o ljubezni. Bibliofilsko izdajo pesmi akademika Kaja Tanakoviča je ilustriral Jože Cjuha, priljubljene pesmi akademika Ivana Minatija pa akademski slikar Boris Jesih. France Kralj je opremil drobno knjižico pesmi akademika Franceta Beoka. Mnogi slikarji akademiki so iskali navdih v poeziji slovenskih pesnikov. Med knjigami, ki jih s posebnim veseljem vzamem v roke, so Ketejeve poezije z imenitnimi vinjetami akademika Maksa Gasparija. V novejšem času sta se v nekoliko grozljivih verzih in upodobitvah odlično ujela Svetlana Makarovič in akademik France Mihelič. Pesmi Srečka Kosovela je v skupni ljubezni do Krasa pospremil naš dopisni član Lojze Spacal. Pesmi Simona Jenka je najprej ilustrirala Ivana Kobilca, ki v letošnjem letu ob stoletnici Narodne galerije namenjamo posebno pozornost. Kasneje pa je Jenkove obraze pospremil z slikami akademik Janez Bernik. Posebej prikupne so ilustracije otroških pesmi. Kdo ne pozna Župančičevega Cicibana z risbami Nikolaja Pirnata, ali Goljeve Sneguljčice slikami Toneta Kralja, ali Grafa Naurjega Pedenjpeda z ilustracijami Marjana Mančka. Lahko bi našteval še številne druge primere sožitja slovenske poezije in likovne umetnosti. Kot znanstvenik si lahko predstavljam, da bo digitalna knjiga izpodrinila na papirju natisneno znanstveno knjigo. Ne morem pa si zamišljati življenja brez lepih ilustriranih knjig poezij, ki jih vedno znova, s posebno pozornostjo in ljubeznijo, jemljemo z naših knjižnih polic. Seveda člani Slovenske akademije niso samo slikari in pesniki. Na koncu ne morem, da ne bi omenil letošnjih odličnih razstav našega kiparja Draga Tršarja in številnih mednarodnih priznanj pisatelja Draga Jančarja. Našim skladateljem se moram zahvaliti ne samo za odlične koncerte, ampak tudi za to, ker skrbijo, da so slovesni akademijski dogodki spremljani z izbranimi glasbenimi stvaritvami. Naši arhitekti pa so bili v tem letu bogato predstavljeni na razstavi v sloviti newyorški MoMA. Naše članice in člane umetnike pogosto najdemo med Prešernovimi nagrajenci. To znova vedno potrjuje, da odgovorno in skrbno izbiramo odlične nove izredne in dopisne člane Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Hvala lepa. 80 let delovanja SAZU, 70 let podeljevanja Prešernovih nagrad in dolgoletno uspešno medsebojno sodelovanje so bili močna spodbuda k izdaji pesniške zbirke Drzne ptice sanj, iz katere bomo danes prisluhnili stvaritvam Prešernovih nagrajencev članov akademije. Uredniški odbor zbirke Drzne ptice sanj je vodil magister Marko Arneš, vodja galerije Prešernovih nagrajencev Kranj,
ki nam bo zaupal svoj pogled na ustvarjanje in pomen zbirke, v kateri si likovni umetniki in pesniki podajajo strani. Magister Arneš, prosim. Spoštovani, kot je bilo danes že večkrat rečeno, je k izdaji pesniške zbirke Drzni ptice sanj prišla spodbuda strani Sazuja, njegove 80-letnice, pa tudi 70 let podeljevanja Prešernovih nagrad in ne nazadnje tudi dobrih 20 let delovanja naše galerije. Podeljevanje Prešernovih nagrad in Slovensko akademijo znanosti in umetnosti povezuje dolgoletna tradicija. Akademija je bila poleg Društva slovenskih književnikov, glasbenega sveta pri Ministrstvu za prosveto in Društva slovenskih upodobljujočih umetnikov tudi predlagateljica teh nagrad od samega začetka. Mnogi njeni člani so Prešernovi nagrajenci, nagrajenci Prešernovega sklada. Predsednik SAZU v letih 2008-2013, akademik Jože Trontelj, pa je bil nekaj časa tudi predsednik upravnega odbora Prešernovega sklada. Številnim izbranim umetnikom v tej knjigi to ni prva predstavitev v galeriji Prešernovih nagrajencev. Avgust Černigoj se je predstavljal s svojimi učenci. Dela Franceta Miheliča smo predstavili iz družinske zbirke. Niz razstav ob stoletnici rojstva Lojzeta Spacala smo z otvoritveno razstavo začeli prav v Kranju. Drago Tršar je ob svoji 90-letnici pohod po številnih slovenskih galerijah in muzejih s svojim monumentom začel v Kranju. Andrej Jemec se je v galeriji z enim soncem za vse predstavil v številnih barvah in tehnikah. Ecce homo Valentina Omana je krasil stene galerije pomladi 2011. Emerik Bernard je svojo energijo napolnil galerijo leta 2010. Metka Kraševec pa je s čisto risbo gostovala leta 2016. Tudi pesniki so večkrat gosti galerije. Poleg srečanj na februarskem shodu Mus na Kranjskem Parnasi smo Nika Grafenauerja, Borisa Novaka in Milana Dekleva gostili na slovenskem dnevu poezije leta 2017. Ciril Zlobec pa je nastopil ob veliki retrospektivi Vladimirja Makuca. Naslov zbirke, kot ste mogoče že ugotovili, Drzne ptice sanj, smo se sposodili iz Menatejeve pesmi Nekoga moraš imeti rad. Iz njegovega poziva, da nekomu moraš, moraš, to je kot kruh, kot požirek vode, moraš dati svoje bele oblake, svoje drzne ptice sanj, plašne ptice nemoči. Pa tudi iz Novakovih odločitev, da med zemljo in nebom izberi ptico. Ptice kot glasnice božanskega glasu, kot simbol miru, ljubezni in modrosti, tistega, kar v današnjem času najbolj potrebujemo. In če se še enkrat vrnem k akademiku Jožetu Trontlju, na katerega me vežejo zelo prijetni spomini, potem je prav, da tu povzame misel, s katero se je nekaj dni pred svojo smrtjo v naši galeriji s tem kočutnim nagovorom ob odprtju razstave Marlenke Stupici leta 2013 dotaknil številnih obiskovalcev. Takole je rekel. Živimo v manj prijaznih časih. V takih dneh bolj kot sicer potrebujemo hrano tiste posebne vrste, ki nam zmore povrniti dobro počutje, duševno ravnotežje, vero v vrednote. Ta hrana je visoka kultura, so velike umetnine, ki nas svojo očarljivo lepoto ali svojim globokimi sporočili, največkrat pa z obojim, ganajo in prevzamejo. Te umetnine človeka bogatijo, so velik privilegij za tistega, ki se jim odpre. So dar posebnih ljudi, ki so v dovršenost svojih del vložili ne samo svoj izjemen talent, ampak tudi desetletja trdega dela. Dela, ki skoraj vedno daleč presega trud poprečnega zemljana. In naprej, zato spoštovani je narodova dolžnost, da se svojim vrhunskim umetnikom primerno zahvali. Nagrade, ki nosijo ime našega največjega pesnika, so slovenskim umetnikom vrhovno priznanje. Kranjska galerija pa je njihov spomenik. In Kranj danes izreka priznanje drznim pticam sanj, zbranim v tej knjigi.
Naj se ob koncu zahvalim vsem, ki so sodelovali pri izdaji te čudovite knjige. Pesnikom, slikarjem in njihovim svojcem, da so nam odstopili pesmi in likovna dela za objavo. Prevajalcem za njihove prevode. Niko Grafenauerju in Milčku Komelu za izbor pesmi in grafik, ter spremna teksta v knjigi, predsedniku akademije Tadeju Bajdu za spremni tekst in nagovor, Zoranu Mezgu in vsem nastazuje, s katerim smo res odlično sodelovali, ki so svojim delom prispevali zelo veliko krizi do te knjige, pa Lidiji Barbari, Teji in Bojenu, ter Gorenjski banki, ki že tradicionalno sodeluje pri promoviranju Prešernovih nagrajencov v naši galeriji. Hvala lepa. Zdaj pa mi je resnično veliko čast, ponos in veselje, da na oder lahko povabim pesnike. Akademika Nika Grafenauerja. Milana Deklevo. In profesorja doktorja Borisa A. Novaka. Pri recitalu se bo gospodom na odru pridružil še nekdo. Z nami bosta dramska igralca Darja Rajhman in Borut Veselko. V nadaljevanju bomo prisluhnili pesmim 13 pesnikov, članov SAZU in dobitnikov Prešernove nagrade. Kot bi listali zbirko Drzne ptice sanj, si bodo tudi sledila dela avtorjev. V prvem sklopu slišimo pesem Mileta Klopčiča. Prešernovo nagrado je prejel leta 1951 za prevod Puškinovih pesmi in leta 1961 za pesniško in prevajalsko delo. Sledila bo poezija Jožeta Udoviča. Prešernovo nagrado je prejel leta 1962 za pesniško zbirko Ogledalo sanj. Akademik Niko Grafenauer pa se bo posvetil svojim vrsticam. Ne vem, če ste se že našli, glede na to, da je tale knjiga še čisto topla, vam dam namig, akademik, stran 130. Akademik Grafenauer je Prešernovo nagrado prejel leta 1997 za literarni opus, nagrado Prešernovega sklada pa leta 1980 za zbirko pesmi. Obilo užitkov ob poslušanju voščim. Mile Klopčič, hodim med oljke. Hodim med oljke v ograde zvečer, da čujem, kako ciprese pojo. Kakor kapljalo bi v sveti mir, mi nocoj njegovo pesem pojo. Glej, zdaj je maj in v pojni večeri, tam senca je padla preko morja in neba, še borovec na gmajni ves sam razmahnil je veje na vse strani, mesečino dekletu in fantu drobi. Jaz pa od same pomladi sem trpek, zmerom sem z doma, vse kraške poti sem prehodil, vse trate prešteval, globeli preblodil. Petra iskal, da bi rokomu podal. Pa nisem našel. Nisem preštel. Ne morem najti. Ne morem prešteti. Pa se bom vrnil. Vrnil do majke in ne pojdem nikamor, nikamor več. Glej, preveč v bok sem preveč dajal. Jaz od nikogar, vsakdo od mene je mal. In zdaj sem bolan. Legel bom, mati, legel na kraško razpotje, ne vse steze gredo preko me, kot senca po gmajni, sonce potrati. Sam tvojo lučko na oknu z dlanmi bom zastiral, na vse strani bom borovcem ceste odpiral, naj temno razrasto, ko srebotje. Če ne, ne bom, ne bom mogel spati, o mati. Kdo je šel kot on v tujino, pa ni se vračal pet našo žalost, v tmo zajet,
razodevati mesečino. Jože Udovič, poševni temni dež. Razbila se je prelahka ladja in nisi odkril obrežja, ki so ga obljubljali zgodnji vetrovi jutra. V vročem pesku ni bilo nikjer Odisejevih stopin. Nič več ni preročišča med stebri pod ognjenikom mladosti. Molči Sibila. Beli prosojni kip ni zasijal kakor čudež. V gubah oblačila je sivel okameneli čas. Gledale so te hladne, marmorne oči. In nisi hotel užiti lotosovega cveta, cveta pozabe, v krajih, ki niso bili razodetje. Leno je tekla reka, on stran rjava pustinja, to stran skale in temna voda, posuta s suhimi listi. Rekel si v večer, prepeli me, čolnar, mimo čeri te mračne ure. Sredi njih se odpira votlina, vlažna pot do podzemeljskih bregov. In odveslal je na staro znano obrežje. Zagledal si ga v daljavi. Gola drevesa, nizko obzorje in nad njim poševni temni dež. Začel bi z eno, oziroma z dvema pesmima, ki sta tudi v tej knjigi. Ena je posvečena mojemu izjemnemu prijatelju, rojaku kranjskemu. Jaz sicer živim na Jošku zadnje čase, na bregu. In z Rudijem so se nenehoma srečavali. Začne se pa pesem, ki je njemu posvečena, v glavnem na osnovi mojega doživetja, ko sem ga zadnjič obiskal na pač. Kako se že temu oddelku reče, bolnišnica. In mi je prišlo na mesec, na misel, na en odhod iz enega njegovega teksta, naslednji stav. Rekel je otrocu, o, če te kdo vidi takšnega, bi še ljudi to zapisal, pa naj kje. Ali sem si zapomnil to dal za moto te pesmi, kajti nastala je na osnovi mojega zadnjega srečanja z njim v bolnišnici. Privit obraza, ki se je odmaknil, svojo mrzlo uro smrti gleda za mano. Rembrandtova luč pada nam v nišah spomina trhni čas. Čigava roka vleče žive črte slovesa za nam. Besede, ki nas odnašajo samo, legajo na pobeljeni mok. Ki bela se odela v tali list. Je konec v Božji alkimiji odliti kot krč v življenju. Vršeni trenutki se ohrajajo na črni kliniki, ki je zaprla vrata. A ti s vratom v odhodu ne ujemlje in sam. Pogledo angela iz oči v oči za vekom s križem na čelu, pogrezne spanje večnega zboga, ki se ne zdani, je odrešenje, kar sledi. To je moj, to je kot nekrolog. Pojmo pa še eno, tudi nači zelo vesela. Za zaključek vam je pa še kakšno predvsega iz skrivnosti. Dež, dež v oblakih, iz njih pada mesečev pepel. Ogorek mojega očesa
zapira beta. Na nočnem nebu carski rezistrer. Je čas, ko zunaj sveti v temo, le nekaj ljudi spanja v vapi. Meri korake počakali si v sebi med profili, ki so odšli po svoje. Nobena kljuka se ne vda, ko si želi več zraka za pogovor z njim. Ošteva mure, ki mi strežejo življenje. Ki mi strežejo življenje, to je prečen slabovi. Sam na peronu mesečnikov iz časopisov s tiskarskim vodnjem po pogrebih trga posmrtnice. Vsako življenje posredne, kdaj bo prišel pod zemlja. Hvala lepa. Matej Bor je Prešernovo nagrado prejel leta 1947 za dramo Raztrganci in leta 1952 za pesniško zbirko Bršljan nad jezom. Nagrado Prešernovega sklada je prejel leta 1962 za roman Daljave. Ivan Minati. Prešernovo nagrado je prejel leta 1985 za liriko, zbrano v knjigi Prisluškujem tišini v sebi. Nagrado Prešernovega sklada je prejel leta 1964 za pesniško zbirko Nekoga moraš imeti rad. V rime svojih pesmi nas bo popeljal tudi Milan Dekleva, ki je Prešernovo nagrado prejel leta 2006 za življenjsko delo na področju literarne umetnosti. Nagrado Prešernovega sklada pa leta 1989 za pesniško zbirko Za priseženi prah. Če si pomagate z mikrofonom, gospod Dekleva, v nadaljevanju bo super za to, da se bo slišalo tudi v kamero. Hvala lepa. Matej Bor, spomin. Nocoj bom šel, a ti ne moreš z mano čez najne ljubezni skriti prak, tja v ulico med polja razmetano, ki jo obliva v majski bosomrak. In spet bom v sobi, kjer sem se izgubil na tvojih prsih neko davno noč. In iz prostorov, kjer sem tebe ljubil, bom srkal vase tvojo mlado moč. Še vse so tam, zavesa, kjer strmela si ob večerih v soj samotnih zvest, kotiček, kjer sva včasih koprnela po opoju tihih vod in glasnih mest. In luč bo tam, ki pa ne bom prižgal je. Po prstih stopil v gluho bom temo, pa bom pobožal tisto belo vzglavje, kot včasih sem pobožal ti glavo. In da si vem, da v neki davni uri zasuli jamoso, ki v ni ležiš, tako mi bo tedaj. Odpro se duri in v majskem krilu k meni prišumiš. Ivan Minati, v mladih brezah tiha pomlad. V mladih brezah tiha pomlad. V mladih brezah gnezdijo sanje. Za vse tiste velike in male, ki še verjajo vanje. Za vse tiste, ki jim nemir v očeh zasije ob prvem pomladnem cvetu. Za tiste, ki se srce razboli jim, ko dež zašumi v marčnem vetru. Za vse, ki dolgo, dolgo v večer na oknu zamišljeni preslonijo in sami ne vejo, kaj čakajo in po čem hrepenijo. O, v mladih brezah je tisoč sanj, pomladi in zastrtih smehljajev, kot v pravljicah tisoč in ene noči iz daljnih, prečudnih krajev. O, v mladih brezah je tisoč življenj za vse tiste, ki ne znajo živeti in le mimo življenja gredo kot slepci in zagrenjeni poeti.
Še vedno se spominjam belih cvetov posekane češnje. Zdaj vem, občutljivost ni tekmovanje v naklonjenosti. Ni merilo uporabno med živimi. Občutljivost je primerjava, s katero se nam približa večnost. Se skloni nad nas, kakor mama in nas motri. Včasih nas uročene poljubi. Januarsko sonce je prihitevalo ljudi in pomlad, sijalo je na gole izložbene lutke, ki so imele na ritkah. Najbrž jih je tja nalepil občutljiv aranžer bele liste papirja. Pri srcu mi je postalo toplo, saj je bila vitrina čista in nedotaknjena podoba popolne pesmi. Čez hip sem pomislil na knjigo Se questo è un uomo Prima Levija, na goloto pravih, nezaščitenih teles v mrazu popolnega molka. Ali je to pesem, ki v mojem spominu ni ime Osvencim, ampak v jeziku gospodarjev Auschwitz? V pesniški zbirki Drzne ptice san so svoje mesto našle tudi pesmi Cirila Zlobca. Prešernovo nagrado je prejel leta 1982 za pesniško zbirko Glas. Nagrado Prešernovega sklada pa leta 1965 za zbirko pesmi Najina oaza. Tone Pavček je Prešernovo nagrado prejel leta 1984 za pesniško zbirko Dediščina. Nagrado Prešernovega sklada leta 1965 za zbirko pesmi Ujeti ocean. Prisluhnemo tudi Borisu A. Novaku in njegovim izbranim pesmim. Prešernovo nagrado je prejel letos za izjemen in prepoznaven ustvarjalni opus, nagrado Prešernovega sklada pa leta 1984 za pesniško zbirko Tisoč in en stih. Gospod Novak, če vam je udobno, ste lahko kar na stolu, pa si postrežete z mikrofonom na mizi. Izvolite. Ciril Zlobec, res beseda. Koliko besed za sleherno besedo? Koliko besed najplodnejše prsti vrhnjega in najglobjih slojev zemlje? Koliko besed dežja v to prst? Besed svetlobe, zraka? Koliko besed iskanj zavezanih oči in bosih nog na utrudljivi poti? Koliko besed približevan od vse povsod? Dobrikanja, ko jo zaslutim? Želje po dotiku, ko pred njo obstanem, kot pred ženo, ki me je čakala, ko sem jo iskal? Edino med besedami, ki je res moja. Moja res beseda. Moj goli človeški glas. Tone Pavček, pesem o zvezdah. Vsak človek je zase svet. Čuden, svetav in lep. Kot zvezda na nebu. Vsak tiho zori, počasi in zleti. A kamor že greš, vse poti je treba na novo začeti. Tako živimo ljudje. Vsak zase krmari k pogrebu. Svetloba samo nas druži kot zvezde na nebu. A včasih so daleč poti, da roka v roko ne seže. A včasih preblizu so si, da z nohti lahko srce kdo doseže. Od tega menda človek umre. Od tega z neba se zvezda ospe. Meje. To isto polno luno gledava, obzorja daleč, predaleč drug od drugega. Med nama se pno goroja, mehka mahovnata skorja zarašča najne stopinje. Čisto sama si prečkala vse meje in prišla na tuje,
v domovino mojih rok. Nevarno sam se plazim mimo varuhov meja. Potujem na severozahod, kjer me je bridko sram škripanja duše sredi gladkih, strašnih sten. Stojim pred njimi, temni moški z jugovzhoda, sumljivega imena, drhteč, gol kot plen. Ne morem pobegniti. Meja je usoda. Zdaj veš, čeprav prestopiš mejo, je ne zbrišeš. Še višje bo krojila tvoj korak kot dvom. Zemljevid ni privid, zato govori tiše. Onstran vseh meja so tvoje ustnice, moj dom. Hvala. Hvalnica nerodnosti. Če mojstrsko pišeš z desno roko, postani levičnik. Čačkaj do nespoznavnosti, čačkaj črke, ki bodo v gošči svojih drhtečih, nebogljenih zavojev odsevale slutnjo svetlobe besed. Kot otrok se ponovno uči risati obrise stvari s črkami in vedi, da bo resnica navzoča v teh črkah, vse dokler bodo tvoji drhteči prsti, vse dokler tvoji drhteči prsti ne bodo čvrsto držali peresa, vse dokler se bo svet upiral tvoji nerodni roki. V trenutku, ko boš postal mojster peresa, mojster lepopisa, umetnik črk, bodo črke premagale stvari in svet se bo umaknil iz črk. V tvojem lepopisu, v tvojem mojsterstvu bodo samo še črke, ne bo ničesar več, bodo samo še črke, samo še nič. Tedaj začni pisati s prsti desne noge. Sledijo sledeči pesniki. Janez Menard. Prešernovo nagrado je prejel leta 1979 za pesniške zbirke in prevode. Dane Zajc. Prešernovo nagrado je prejel leta 1981 za pesniško in dramsko delo. Nagrado Prešernovega sklada pa leta 1970 za pesniško zbirko Ubijalci kač. Ta sklop recitala bo zaključil Niko Grafenauer. Janez Menard, jesenski akvarel. Megla je siv, svilen, počasi upijajoč papir, ki nanj večer z brezbrižnostjo narisal je jesen. Svežina, hlad. Sadovi so na tleh in ptice za gorami, semena v zemlji. Po poteh korak tišino drami. In vse, kar je bilo, se zdi, da znova bo. In vse, kar bo, se zdi, kot da je že bilo. Dane Zajc, Kepa pepela. Dolgo nosiš ogen v ustih, dolgo ga skrivaš. Za koščenim plotom zob, med belim risom ustnic ga stiskaš. Veš, da ne sme nobeden zavohati dima iz tvojih ust. Spominjaš se, da vrane ubijajo belo vrano. Zato zakleneš usta in skriješ ključ.
ampak nekoč začutiš v ustih besedo. Votlina glave ti odmeva od nje. Takrat začneš iskati ključ svojih ust. Odkleneš rjo svojih zob. Potem iščeš jezik. Ampak jezika ni. Potem hočeš izreči besedo. Ampak usta so polna pepela. In namesto besede se skotali kepa pepela med saje v tvoje grlo. Zato odvržeš zarjaveli ključ. Potem si narediš nov jezik zemlje, jezik, ki govori besede iz prsti. Lepota se sčuti od stira in boža. Ob nej se v začudenju duše razpira kot roža. Lepota je dosegljiva samo za dotike občudovanja. Takrat so od njene oči velike od smehljanja. V njih se vročenost svetlika, ki se nikoli ne strezni. Saj je lepota najvišja oblika ljubezni. Zato je kot čudež do nepresežnosti stopnjevana. In šele na višku ljubezni, ljubezenske nežnosti prepoznava. In še ena, ki jo pa mogoče že preveč poznate, pa naslov življenje. Življenje tako živi, da ga je zmerom manj. Kot pesek med prsti polzi dan na dan. Življenje ne more živeti tako, da stoji. Najmanj, kar mora početi, je to, da na nitki visi. Življenje se včasih drži veselo na smeh, a včasih le stežka taji solze v očeh. Najlepše je, kot nocoj, ko se razsipa z žarom na vse strani in vse do poslednjega hipa z visokim plamenom gori. Hvala lepa. Zbirka Drzne ptice sanj se poklanjajo tudi Kajetanu Koviču. Prešernovo nagrado je prejel leta 1978 za pesniško zbirko Labrador. Nagrado Prešernovega sklada leta 1967 za pesniško zbirko Ogen voda. Poklonimo se tudi Tomažu Šalamunu. Prešernovo nagrado je prejel leta 1999 za pesniški opus. Nagrado Prešernovega sklada leta 1973 za pesniško zbirko Bela itaka. Milan Dekleva nas tudi še enkrat povabi v svet svojih besed. Kajetan Kovič, Bela pravljica. Križem svet gredo stopinje, križem svet gazi po snegu. Bog ve, kdo je šel pred mano. Bog ve, kdo za mano gre. Vse poti so večno stare. Vse gredo nas proti smrti. Vsem je na začetku rojstvo, vsak korak je večno nov. Križem svet gredo stopinje. Križem svet gazi po snegu. Ena izmed njih je moja. Na njo pada sneg. Tomaž Šalamun, Metki. Če požgem belo desko hiše, bo plamen bolj svetal kot teža, ki pada z najinih teles. Bolj kot samba, bolj kot moja sočna glava. V belem snegu sem. Ti plešeš. Pod zelenimi orjaškimi drevesi s svojimi sočnimi, žalostnimi očmi. Rime poslušava in copatke čopiča. Loke, ki se iz njih vidi mah in kar je pod mahom vmes. Bel ris prasketa v temno zelenem grlu.
Se ne bo kdaj zabaše in zašumi? Kje počivaš? V plazu ali na zemlji? Tu se mastim, mastim, žrem, da me v višini ne strgajo rožnati modri in vijoličasti oblaki in rože kot tjepola, ki se za njim zrak umije, preden naj jo svetloba zalije in zdrobi. Že naslov te zbirke je precej veder, 100 žalostnih in še ena malo manj vesela. Ne pretiravajmo z ljubeznijo, saj jo je manj kot nafte. O zadnjem dihu vemo vedno manj. Imamo števce za fotone, a svet se nam potaplja. Mone, pred očmi nam tone v apatijo. A kljub temu, svoboda je napreži in angeli, čeprav zadeti, še živijo. V meni vibrira zvok star 13 milijard in nekaj let. Bel zvok, bel ostinato ptičjih sanj, bel, belka splet iz kozmičnega vdiha in prvotnejše praznine, ki je včas zanihala potreba priti, biti in oditi. Aha, ta zvok je smrtni nukleus razpada, del moje nedeljive sreče, trepetajoči plamen sveče in zasebni mrk, intimna intifada. Pot, na kateri ni nikogar, je prava pot. Vodi iz končnosti v končnost, nikamor. Obraščajo mesto jutranje rosa srobot, krik kanje nad žitom, odvržene sanje. Vse je bilo brezpogojno ponujeno v dar in ne v uporabo. Dobro si plaval, barbar, mi šepetajo meduze, prispel si do Lampeduze. Kaj ti nekoč, bil sem že deček in deklica, grm in ptič in nema riba iz morja in Empedokles. Čutil sem slastnost ljubljenja in trepetal pred ognjem, vetrom, brez jezika sem strmel v prosojnost bivanja. Nič nisem bil, kot nisem zdaj, ko imam glavo paglavca in rep semena, ki me ne pozna iz tega kozmosa. Skoraj pri koncu smo. Pesniški recital Prešernovih nagrajencev članov Slovenske akademije znanosti in umetnosti bo s pesmijo Odločitve zaključil letošnji dobitnik Prešernove nagrade Boris A. Novak. Izvolite. Gre za cikel pesmi, ki se začne z miniaturo. Vsaka odločitev je ločitev. Boli. Med dvema besedama izberi tišjo. Med besedo in molkom izberi poslušanje. Med dvema knjigama izberi tisto, ki je bolj prašna. Med zemljo in nebom izberi ptico. Med dvema živalma izberi tisto, ki te bolj potrebuje. Med dvema otrokoma izberi oba. Med manjšim in večjim zlom ne izberi nobenega. Med obupom in upanjem izberi upanje. Težje ga boš nosil. Hvala lepa. Spoštovani, verjamem, da ste uživali tako na predstavitvi grafik izbirke Sazu kot na pesniškem recitalu Prešernovih nagrajencev članov akademije.
O slednjem boste bližnjim lahko pripovedovali, no grafike pa si lahko skupaj z njimi še enkrat ogledate do 24. novembra. Mislim pa, da si zdaj naši glavni nastopajoči na odru zaslužijo še en res lep aplavz. Iskrena hvala Niku Grafenauerju. Milanu Deklevi. Borisu Anovaku. In seveda Darji Rajhman in Borotu Veselku. Dame in gospodje, hvala pa seveda tudi vam za to, da ste nam namenili svoj čas. Iskrene čestitke Slovenski akademiji znanosti in umetnosti za jubilej in iskrene čestitke vsem upletenim v nastanek zbirke Drzne ptice sanj. Vsem skupaj voščim prijeten večer še naprej, veliko drznih sanj in uresničenih ciljev. Pa srečno.